Zdaj pa enako piše. Ja, isto je, od spredi in zadi, vse to je registracija. Mislila, da drugače zadi piše. To je ti mislila, da ne. Ne, dobiš dve enake tabelce, veš? Kaj? Da dobiš dve enake tablici. Ja. Ne vem, kaj? Jaz sem pa tri dubo clo, še za prikolce od zadi. Sem pa tri vzel še za prikolco, da imaš tudi na prikolci isto registracijo. Na prikolci moraš imeti tu ur. Mhm. Mi smo tu tri vzeli. A ja? Zakaj bi pa mi tri rabili na ranja? Še oči, oči še vene. A jaz te pa ne vem. Kaj je? Jaz ti pa ne vem. Bo Melanija vodni skuter vlekla na morje. Ja. Kaj ne veš, jaz povem. Kaj sem bila še stapnil. Isti tam. Pa jaz pogrešam in ga to starga kliota. A kliota ste imeli? Kliota, pa se imam še zdaj kliota. Thank you.
veš, kaj si tisto lokalce vrgla? Ne, nisem videl. Mali si precej daleč. Kot ta prav? A bo kupim ta tvoja baterija?
Jaz imam dva gyrosensa, eden je za orang veter, en pa za manj. Parkiru? Ja, vem. Oči. Se je šele začel, ne? Po moje pa je. Imam šest baterij, polhen. Kaj? Imam šest polhne baterije. Kako bo to? Ja, sem se pripravil. Kaj si pa doma delala? Na, mami se ita poči. Ja, pa mami vem, da se ponovat oči. Kaj pa delaš pa ti pol? Jaz ti pa sam dodajam. To pa ni prav lepo. Pa se mora zato skozi učiti, ker ti motaš drugače. Kaj? Da se mora zato tako učiti, ker ti motaš skozi. Ja. Da tudi slabo slišam. A ja? Ja. Zakaj pa? To pa ne vem. To je rekel. Kdo je pa rekel, da ne slišaš dober? Babica. Da je rekel, da ne slišiš dober. A je tako, da ne obogaš pol? Ja. A je tako ti ne slišiš? Si mislil, da je že kaj narobe za šesi? Na avto pa to ugrožimo. Naši fant je umrl. Veš, koliko so pridni, tu se jim pa sam nagajajo. No, jaz jim ne nagajam.